Katero odbojci ste se odločili zdaj prvič spregovoriti javno o zadevah, ki se v klubu vlečejo že vrsto let? Številni sicer ocenjujejo, da so nekako okostnjaki v omari, ampak zakaj ste se sedaj prav odločili spregovoriti za javnost? Meni je bilo to malo preveč, kar se dogaja. To je nedopustno, kar se je zgodilo, kar se je dogajalo. Zato pač smo rekli, to je treba dati v medije, zato ker vemo, da če gre to skozi medije, bo klub najbolj bil na udaru, da bojo oni lahko začeli odgovarjati za svoje dejanja. Zato smo se potem odločili, da je treba to javno izpostaviti, ker tudi če mi dajemo naše objave, to pač je določen krog ljudi. In če pride to malo bolj v javnost, je bolj izpostavljen klub, tako da je več možnosti, da pridemo do rešitve, ki je pač te ljudi sterati iz kluba, ki nimajo kaj delati le. Lahko rečemo, da ste se navijači zdaj odločno obrnili hrbet sedanjemu vodstvu. Pravzaprav ste prav na družbenih omrežjih zapisali, da stečaj je po vaši oceni sedaj edina možna rešitev in da se zdrav del, torej mladinska šola prenese na društvo Mladi nogometaš Gorica. Zakaj je to po vaši oceni prava pot, edina prava pot? To je edina prava pot, da mi imamo zdrav klub, da zgradimo na zdravih temeljih nazaj. Če bomo zdaj vlekli te pufe še zmeri naprej, ne prijemo nikoli. Če naredimo izračun, mi lahko praznujemo 150. obletnico, bomo šele na nuli. Ja, trenutno je 4-kratni državni prvak, ne pozabimo, v zares slabi finančni kondiciji, ki pa se vleče že kar nekaj let, bodimo pošteni, še preden je sedanji predsednik Uroš Blažica prevzel torej vodenje društva. Dolg se je z leti kopičil, zamenjali so se 3 investitorji. Kje je po vaši oceni razlog? Je tukaj prevelika naivnost kluba, da je slepo zaupala investitorjem? Tle se vse začelo že s Parmo. Pole po Parmi se je nekako obdržalo, ko smo bili še v prvi ligi. In takoj po 2021, tudi ko smo bili v prvi ligi, so pač prišle te golazni v klub in so počasi nastavljali to do tega ključnega momenta. Tako da po naših ocenah, po naših ugotovitvah so to te investitorji, ki sploh ne obstajajo. To so neki ljudje, plačanci, samo zato, da se pokažejo, da se izpostavijo. Mi smo bili naumni, da smo mi bili tako naivni, da smo jim verjeli. Cel cajt smo bili, vse lahko je res, lahko je tata pravi, z enim ti ni šlo, bo šlo z drugim, če z drugim ne gre, tretji. Poleg vmes so bili še neki Arabci, tudi se ni šlo, mislim, to je 8 ur enkrat na let, to ne moreš ti 5-krat. Mi smo 3-krat se dobesedno potunkali samih sebe in to je pač, mislim, z naše strani, mislim, nanje že bruka, da smo jim verjeli že v drugo. Po javno dostopnih podatkih, če izvzamemo slovenske medije, torej Akin Altaj pravzaprav v Turčiji ni lastnik nobenega podjetja, prav tako so pomanjkljive informacije o srbsko-francoskem investitorju, torej Pavlu Lazariču, ki dejansko je še edini, ki je večkrat stopil tako za slovenske medije in ki ima preverljive korenine, Đorđe Junčaj, vendar pa tudi pravite, njegovo delovanje v klubu je bilo sporno. Zakaj? Ja, zdaj tle z vsemi investitorji je bilo nekaj sporno. Zdaj, ti ne moreš biti investitor in priti tle brez denarja, to je bilo vse namišljeno, da mi imamo investitorja, evo zdaj ta nas bo rešil, ta ima sovde, ta bo zdaj. In ni bilo, s prvim ni šlo, s drugim ni šlo, s tretjim ni šlo. Preden gremo še naprej k tem odločitvam, ki so pripeljale do sedanje slike, ki je po uradnih podatkih vsaj 700 000 evrov minusa, torej dolgov. Velik in grenak priokus ostaja za mladince, ki so si lani, torej v minuli sezoni, izborili prvo mesto, torej nastope v prvi ligi. Kako gledate na to situacijo? Pri nas to je nekaj najbolj katastrofalno, kar se da narediti, da imamo šolo, nogometno šolo, ki je dela dobro,
trenerji, ki so dobri, ki so pošteni. In pole, da ti mulcem vzameš nastop v prvi ligi, mislim, to ni kar nekaj, da ti igraš prvo ligo. Mislim, to je prva liga, to ni neka seljaška liga. To se snema, to je tvoja izskočna deska za iti naprej. Mislim, mi bi igrali letos prvo ligo, lahko bi 2 šla naprej od tega, ma 2 je že je dosti, razumeš? To se gre naprej, lahko ima neko kariero. Tako kot zdaj, 3. liga, to je nazaj 2-3 leta, ko se morajo oni boriti, da pridejo do tega. Mi smo dobesedno zlahka, mladinci so prišli, oni so že 5 kol pred koncem so vedeli, da smo zmagali, ne? In mislim, mene je res žal za te fante, ki so se res trudili. Mi smo hodili tudi na njihove tekme, ker ponavadi se ni šlo na tekme od mlajših selekcij. Mislim, ko vidiš, da tle člani, da tu je vse naštimano, pole pač greš gledati vsaj neke horiški, ne, to so več ali manj so naši fantje. Mislim, mene je težko za njih, ker so se res trudili. Ko sam sem igral za mladince, mislim, prva liga, to ni kar nekaj, ne, tudi drugo ligo zmagati s takim izkupičkom. To je, mislim, kapa dol, ne, oni za nas so heroji, oni so edini, ki so držali ta klub pri sebi in pole, da jim uprava, da nočejo oni, da igrajo samo zaradi lastnih pohlepov. Mislim, to je na nje absurdno, to se ne sme dogajati. Tudi na naš radio so prispeli očitki v povezavi, da so se dogajale nepravilnosti, celo kazniva dejanja. Kaj bi lahko rekli na to temo oziroma kaj je vam znano? Dogajanje ste spremljali od blizu vrsto let. Mi smo spremljali vse, od kaznivih dejanj tle je in sploh, od delo na črno, plačila pod mizo. Vse zastopamo, vsi, da nogomet je tako umazen, da vsi operejo denar. Samo take vsote in na tako naiven način delati to, lagati s lastnim navijačem. Tudi če smo bili cel cajt v kontaktu s tem športnim direktorjem. No, recimo podatki kažejo, da je imel kljub temu, da je izpadel že iz prve lige, še kar podporo lokalnega okolja. Zasledili smo podatek okrog 800 000 evrov, javno dostopen podatek strani sponzorskih donacij, tako da dejansko prihodki so bili. Zakaj je bilo toliko odhodkov, če rečem, ali pa mogoče zakaj klub, ki je na to padel v drugo ligo, ni mogel preživeti z nižjim proračunom? Tle so bile interesi teh, kako se reče, tipo menedžerjev, ki so imeli igralce tukaj in so bili isto povezani z našim investitorjem. In pač teli igralci so imeli plače, govorim 4 jurje, 4000 evrov plače za igrati drugo ligo in zadnji na lestvici. Tle se pole naredi tista razlika v odhodkih. No. To, če zračunaš na koncu, da imaš ti par igralcev, ki imajo po 3 do 4 tisoč evrov, pole itak, da se naredi tak minus, bi se reklo. In te domači igralci, ki so prišli iz mladinskega pogona, pa niso imeli 1000 evrov. Mislim, to zastopamo, je ime, zdaj to ni ime, mislim, 4000 evrov, to je prva liga, še dosti ljudi v prvi ligi nima toliko. To je za nas je nedopustno, da so imeli podpisane pogodbe in to pač nobenemu ni bilo rečeno, da imajo take pogodbe. Mislim, mi smo bili vedno tako, Jurja, 1500, 2 je bilo, 2 moraš biti, 30 moraš. Torej, klubu ne verjamete več, pravite, da rešitev ni več možna, da je potrebno v stečaj, tudi da boste nasprotovali na morebitnih tekmah, če se sestavi članska ekipa za 4. seveda ligo govorimo. Seveda bomo nasprotovali zaradi tega, ker pač, kaj če bo tako storijo pač naprej. Tle bo samo pač prodali naprej zgodbe. Ja, ko bo lepo, ko bomo pač pokrili puf, a ta puf je preveč velik že. Kaj pa igralci oziroma vsi tisti, ki so jim dolžni, recimo? Ja, tudi oni tam, po mojem, z parimi, kar smo lahko kakih govorili, tako malo, to so vsi izgubili pač zaupanje za vse, pač ne vidijo več, da bi bilo oni klele. Dokler bo klele določene osebe, oni se ne vidijo več klele pod nobenim pogojem. Zaradi tako tudi oni so bili prevareni,
prodane zgodbice njih, da bojo dobili denar, na koncu eniha niso, eni so lihče so dobili no malo in drugi pa so dobili dobesedno prstored za skoraj za 1 leto in 0 evrov na računu. Bi bili pripravljeni potrpeti še nekoliko, če bi šlo za mladince, torej da bi jih klub uspel v prvo ligo, torej letošnje mladince, da bi jih nekako podprl v njihovih prizadevanjih za nastope v prvi ligi? Mi smo bili pripravljeni, da je bilo edino upanje, da bojo mladinci igrali v prvi ligi. To je edina reč, da je tle v nogometu. Se ne rečem, mlajše selekcije so tudi dobre, so pripravljene, tudi oni. Oni bi bili edina ta zelena veja pri nas, ki bi bilo prva liga, to se še nekaj dogaja, ne pa da smo vsi neka druga, tretja, zdaj 4. liga vsi. Se pravi, menite, da jim je pravzaprav vodstvo obrnilo hrbet? Niso na polno obrnili hrbet. Njihov trud ni bil poplačan, ne. Bi bil poplačan z igranjem v prvi ligi, z neko odskočno desko, to ni bilo tako, ne. Njih dobesedno so zajebali. Jaz se ne čudim, zakaj ne bi noben več prišel sem igrati. Tudi za nas tečaj. Mi pravimo tečaj zato, ker če se res ta golazen, da zgine z kluba, potem bojo lahko imeli tudi drugi zaupanje, da pridejo sem, da vejo, da se je nekaj spremenilo. Zdaj, če imaš ti ene in iste ljudi, veš, da ena in ista štorija in zato ne bojo prišli drugi. Kako bo, ukolikor bo sestavljena seveda članska ekipa, tu je še zmerom veliko vprašaj, kako boste recimo nasprotovali temu? Članska ekipa ne bo sestavljena. To je tudi, če bojo provali bilo, ki preko nas ne bo šlo, da bo članska ekipa sestavljena. Lahko provajo, kar hočejo. Mislim, ne jim je jasno, da tle se ne bo sestavljalo iz članske ekipe. Se pravi, 2 društvi mladinski že prej verjetno nista bili, bomo rekli, za to okolje optimalni. Ne, mislim, kar sem jaz slišal od teh mlajših selekcij, zato, ker so 2 šoli, to so prijateljstva skrehana. Jaz igram za eno, ti igraš za drugo. To bi mogel biti en klub. Mi igramo pod isto ime, mi smo Gorica. Ne pa tle, jaz sem DMNG, ti si ND in si 5 metrov stran imaš slačilnico. To je en klub, en grb, eno ime. No, tudi sicer so tekme, slovenske nogometne tekme vse manj obiskane. Zakaj je po vaši oceni tako? Ne zato, ker ljudje nečejo gledati nogometa, ne zato, ker vejo, da to ni prav, kar se dela. Leta nazaj vsak stadion bil puhan. Lahko so igrali eni 3. klubi in je bil poln stadion. Zdaj samo derbi in še derbi ni razprodan. To je pove zadosti, da ljudje nočejo gledati to, kar se dogaja tle v Sloveniji. Še posebej prva liga. Jaz osebno, prve lige nečem niti spremljati več, ker mi je vse preveč umazano. Vse tekme se štima. Lahko se ne zgleda z vidika. Govorite o prirejanju stav? Prirejanju, to je vse zastave se gre. To je vse zastave, ki niso stavnice tle pri nas. Tudi zakaj so stave umaknile Gorico lani in zakaj se ne da več staviti kartonu. To pove že dosti, zakaj je bilo zastave to narejeno. Se pravi, vse povezano s prirejanjem stav? Vse na stavnicah, vse polete zdaj po medijih, zdaj vsi padajo zaradi stav. Dol v Galatasaraju, ki je bil naš kao investitor, 17 ljudi aretiranih, podpredsednik odstopil, predstavnik navijačev bil prijetno zaradi stav. To je vse, zdaj, da so eni klubi dol v Turčiji in da so oni povezani z nami, to je že pove, da nekaj tle ne štima, da tudi tle se je igralo stave, zato smo tudi mi bili umaknjeni od stavnic. Se pravi, edina rešitev, če zaključimo, je po vaši oceni torej stečaj Ende Gorice in bi začeli na novo z DMNG. Točno tako, mi moramo iti v stečaj, izgubimo lavorike, izgubimo vse, izgubimo zgodovino, samo vemo, po vsakem dežju posije sonce in tako bo tudi tle.
Zdaj 5 let, 8 let se bo res delalo na temo na mladinski šoli, da bo tu, jaz verjamem, bomo prišli nazaj v prvo ligo in bo isto, ko so bili v 2000. Mi bomo pač kosili vseh pred nami, ne bo prišlo noben do živega. Samo je treba nastaviti prav in zdravo in tle dobiti zaupanje v ljudi, v navijače, ko pridejo gledati, ne samo v nas, v navijače, ko pridejo gledati tekmo, v mesto, da nam zaupa. Od vseh treba dobiti nazaj zaupanje in to je res nekaj najbolj težkega, kar se da dobiti. Enkrat izgubiš zaupanje, to ni mačji kašelj za dobiti nazaj zaupanje. Ja. Tudi ravno pred jubilejem kluba se to dogaja, žal. Ja, bi praznovali 70. obletnico, mi bomo 35. 80. 35. Mi bomo torej, 35. Mislim, naša skupina ne bo ugasena zato, ker se klub ne mora odločiti, kaj bo in kaj bojo naredili. Mi smo navijači Gorice, pač navijali za mlajše, pa lahko tudi druge športe. Tudi zdaj smo lani smo hodili na košarko in se je videl ta iskra med igralci in med nami, da so oni lahko res prišli v prvo ligo. To je samo koliko verjameš ti v lokalnem klubu. Mi smo imeli tudi pogovore s predsednikom pa z trenerjem košarkaške ekipe in pač oni so Gorica, oni bodo dali vse za Gorico, ne pa tle naši pejaceti, ki so res lahko dvigali trofeje in pole uničili klub. Mislim, to se ne more dogajati. Bolj velika žalost je o tem, da legende Gorice, ki so bili, ki imajo status legende in vse, ki si misliš, ok, prije taki človek v klub, si bi v smislu, res je legenda, bo v smislu, bo dal kaj za klub in pole, da ti je pripelje na rob propada, ne vem, pole se ti tudi taka stvar prizameri, tudi če ima status legende. Prevaranti, tle v zadnjem cajtu sami prevaranti, mislim. Jaz verjamem, da mi bomo prišli nazaj. Samo bo trajalo, to ni proces v enem letu, dveh. To je pač 5 do 8 let, bo sigurno trajalo. Tudi več, mi bomo potrpeli. Mi samo, da pridemo nazaj v prvo ligo in dvignemo pokale. Tle Gorica bo pokala, ko bo prišla nazaj do tega. To bo nazaj ta nogomet v Gorici, tako kot je bil leta nazaj, tako kot so ljudje radi hodili na tekme gledati. Pa ne samo z Gorice, to so hodili, z cele Primorske so hodili gledati. Derbi, ki je bil, to je bilo puhan stadion, zdaj ni več tako, no. Zdaj, jaz verjamem, da bomo prišli nazaj. Ker vem, da so določeni trenerji, ki so pošteni in vem, da oni bodo tudi dali vse za to, da prijemo nazaj do našega standarda, našega nivoja. No. Obrnili smo se na investitorje, ki so v zadnjih letih sodelovali z Gorico, torej od Đorđa Junčaja do Lazarja Pavlovića, pa tudi do turškega poslovneža Akina Altaja. Edino slednji se nam je oglasil, kot nam je po WhatsAppu zaupal, ne govori angleško, za razloge, zakaj se je odločil za sodelovanje z ND Gorico in o tem, ali je morebitna tožba, kot trdi uprava kluba, res vložena proti njim, smo se pogovarjali torej preko aplikacije telefonske, medtem ko se na naše klice in videoklice ni odzval. Omeniti je tudi še, da nam glede ozadja Akina Altaja ni uspelo najti nobenih uradnih podatkov, da bi bil lastnik ali pa zaposlen v kateremkoli turškem podjetju. V javno dostopnih turških virih torej se pojavlja le v objavah športnega medija Aura Sports, kjer pa spet ni naveden kot lastnik ali zaposleni. No, preverimo, kaj nam je zaupal v pogovoru. Kontaktirali so me prek makedonskega agenta po imenu Shakir Redži. Povedali so mi za klub ND Gorica in dejali, da bom, če poplačam njegov dolg v višini 750 000 evrov, postal lastnik celotnega kluba. Pozneje sta gospod Uroš Blažica in Admir Kršič prišla v Istanbul, kjer smo se sestali. Podpisali smo pogodbo, vendar sem nato od dogovora odstopil, ker nič ni bilo tako, kot mi je bilo predstavljeno. Menim, da sem bil zaveden, čeprav sem bil lastnik, mi niso dovolili upravljati kluba. Na dan so prišli dodatni dolgovi in druge težave v klubu, zato sem ugotovil, da sem prejel zelo napačne informacije.
Klub in okolje sta mi sicer zelo všeč, vendar so klub obremenili z velikimi dolgovi in mu povzročili škodo, meni pa niso dovolili, da bi ga vodil. Proti meni ni vložena nobena tožba, niti nisem prejel nobenega pravnega obvestila, saj nisem storil ničesar narobe. Šlo je za dogovor, od katerega lahko odstopi katerakoli stran. Oni so preprosto želeli moj denar, klub pa bi še naprej upravljali sami. Porabil sem približno 250.000 evrov, iz lastnega žepa sem plačeval stroške, kot so prehrana kluba, oprema in prevozi, z računa pa so dvignili tudi 7.500 evrov. Načrtoval sem, da bi v klub vsako leto vložil 1 milijon evrov in takrat nisem razmišljal o nobenih drugih naložbah. Torej Uroš Blažica, po dolgih letih, lahko rečemo, borbe ND Gorica letos ne bo nastopila oziroma borba za 4. ligo še ostaja, ampak že sedaj je jasno, da so mladinci, ki so si priborili prvo mesto, izpadli in s tem je dejansko tisti največji grenak priokus v klubu. Recimo, ni bilo scenarija, da bi mladince uspeli dovolj financirati za nastop v prvi ligi? To je sigurno največja bolečina letošnje sezone, ne? Ta, bom rekel, nezmožnost ali pa odstop od tekmovanja v prvi mladinski nogometni ligi z ekipo, ki si je to možnost priborila. Jaz moram reči, da sem osebno res naredil vse za to, da bi fantje nastopili, ne? Je pa res, da so tako igralci kot trenerji zahtevali, bom rekel, 100% garancije, ne, za, bom rekel, redno izpolnjevanje finančnih obveznosti in tako naprej. To gre predvsem za finančno obveznost do trenerjev, vse igralci so amaterji, ne, ki jih v tem trenutku klub ne more dati, ne. Vsa leta se seveda borimo, iščemo vire financiranja za to, da speljemo sezono. Tudi za letošnjo sezono, bom rekel, smo imeli neke podpore sponzorjev za podporo tej, bom rekel, mladinski selekciji, nogometni šoli. Vendar, bom rekel, so bile zahteve relativno visoke, ne, tako strani trenerjev, kot tudi strani igralcev, ne. Pa relativno negativna atmosfera okrog kluba. V taki negativni atmosferi, že tako so razmere težke, ne, v negativni atmosferi je potem težko najti tudi motivacijo za to, ne, da se to potisne naprej, zgrize in zapelje v smeri, ki bi si jo vsi želeli, ne. Da se pravim, žal, ne, res obžalujem, da je prišlo do tega, ampak v tej kompleksni situaciji enostavno ni šlo drugače. Kaj sploh še ostane ND Gorica? ND Gorica je trenutno pač še vedno registrirano društvo, ne, ki ima pravico nastopati v članski ligi MNZ, ne, medobčinski nogomet, ki jo pač vodi MNZ. Nogometno šolo smo po teh dogodkih, ne, tudi nekako ugasnili, ne, in usmerili vse otroke v DMNG, ne, v drugo društvo, ki obstaja. Meni se je zdelo to tudi najbolj odgovorno, ne, da poskušamo skoncentrirati nogometno šolo na enem subjektu. V končni fazi je bila to vedno želja, ne, da se nogomet igra v okviru enega kluba, ene pravne osebe, ne. Tako da zdaj jaz mislim, da so vzpostavljeni pogoji, da se nogometna šola lahko organizira v enem klubu. Kaj ostane ND Gorica? ND Gorica ostane, bom rekel, finančna sanacija, prestrukturiranje, borba za to, da se pač iztirjajo terjatve do tistih, ki so v Gorici dolžni in da se s tem poplačajo obveznosti, ki jih ima Gorica do predvsem igralcev in trenerjev, ne, nekaj tudi do dobaviteljev. Tako da to ostane Gorici. Če bi v tem procesu uspelo igrati še člansko ekipo, volontersko ekipo MNZ ligo, bi bilo to dobrodošlo, seveda, če bo atmosfera prava in vzdušje pravo, ne. Nekem, bom rekel, negativnem okolju verjetno zmanjka vsakemu potem tudi energije in motivacije za to, da se stvari probajo rešiti in zapeljati naprej. Navijači, gotovo ste seznanjeni, so napovedali, da bodo v primeru, če ne pride do stečaja, torej zahtevajo stečaj, nasprotovali vsaki morebitni tekmi, nastopom ND Gorica. Kako komentirate to odločitev?
težko komentiram, zdaj, kar se tiče odločitev glede, bom rekel, prestrukturiranja kluba, ali so to dogovori, kar že delamo, ne, z upniki, ali gre za neke druge oblike sanacije. Je to pač stvar odločitve prave kluba, skupščine in tako naprej. Ne. Verjamem, da imajo navijači svoje mnenje, mogoče rekel, navijaško mnenje, ne. Ga lahko spoštujem do neke mere, ampak pač treba sprejeti odločitve, ki so za klub in v danem trenutku najboljše. Ne. Ko govorimo o finančni sanaciji, kolikšna je pravzaprav sedaj, bomo rekli, ta finančna luknja? Ja. Nabirala se je že vrsto let, še pred vašim prihodom leta 2022, ko ste prevzeli vlogo predsednika društva, pa vendar negativen kapital, vrsta vlagateljev, ki so se izkazali za, bomo rekli, slabe odločitve. Kakšno je sedaj finančnem stanju Gorica? No, to je res, no, da se pač tako slabo, da ima nogometno društvo, tako kot mogoče tudi večina klubov, ne, v slovenskem prostoru, to bom rekel relativno slabo, ne, finančno krvno sliko, ki se pač nabira ne samo zadnjih 5-6 let, že več, ne, jaz bi rekel tam od leta 2014, ko gledamo, bom rekel, bilance, se pač izguba akumulira, ne, z tega tudi izvira, ne, negativen društveni kapital, ne, iz akumulirane izgube iz preteklih let. Tako da to je pač tako je stanje, ne, v slovenskem, takrat še profesionalnem nogometu, ne, želje, ambicije večje od tega, kar lahko se generira s prihodki sponzorjev, nogometne zveze, če hočete, in tako naprej. In zaradi tega pač ta agonija večletna, ne. Zdaj nam se je, jaz ko sem se pridružil klubu drugič, ne, v tej želji po pomoči, sem jasno povedal, da je moja ambicija in vizija ta, da najdemo nekoga, ne, vlagatelja, po vzoru tudi drugih klubov v slovenskem prostoru, ki bo pripravljen financirati, ne, to operacijo, ne. Predvsem takrat, ko zmanjka likvidnega denarja, ne. Likvidnost je največja težava vseh klubov, ne. Zato smo se takrat tudi lotili iskanja teh, bom rekel, vlagateljev, nekako po naključju, ali pa se nam je pridružil takrat gospod Junčaj, bom rekel, z velikimi ambicijami, tudi na nogometni zvezi predstavil svoj program v smislu financiranja kluba in tega, da ga želi popeljati spet v slovenski vrh in tako naprej, ne. Njegova družba, ki jo ustanovil, je tudi z društvom podpisala pogodbo, ki jo potem pa po izpadu, ne, takrat iz prve lige nekako ni več izpolnjeval oziroma se je umaknil. Mi recimo nismo imeli pravih finančnih garancij in vzvodov, da bi iztirjali obveznosti, ki so bile tam po pogodbi. Tako da smo se znašli takrat res prvič v eni taki težki situaciji, v bistvu z pogodbami na eni strani z igralci, ne, ki so bile generirane v času Junčevega prihoda, in na drugi strani brez finančnih virov za pokrivanje teh obveznosti. Moram reči, da takrat smo se ta spirala obrnila navzdol, ne, gospod Junča je prodal družbo Lazarju Pavloviću, ne, ki je prevzel to družbo, ne vedoč prav dobro, kaj je prevzel, ne, se je tudi izkazalo po enem letu, da ni mogel, ne, slediti temu koraku. Tako da smo mi intenzivno iskali naprej in verjeli, da smo z gospodom Maltajem in ljudmi, ki so, bom rekel, nekako ga podpirali, našli pravo rešitev v finančnem smislu, tudi v športnem smislu, glede na to, da, bom rekel, smo na prvem srečanju v Istanbulu so bili prisotni predstavniki Galatasaraja in, bom rekel, obljubljali podporo. Verjeli v to, da to gre za resno zgodbo, tudi potem, ko je bilo podpisano pismo nameri z mestno občino, pa ko je gospod opravil te razne sestanke v okolici naši, na družbi Hit in podobno, ne, v smislu iskanja nekih prostorov za nadgradnjo in razvoj. Tako da sem bil prepričan, no, da smo
s podpisom te pogodbe, bom rekel, našli neko finančno rešitev, ne, za nadaljni razvoj kluba. Žal se je izkazalo, da potem, to bo gospod Alte sam povedal, ne, ni mogel izpolnjevati teh obveznosti. Večkrat se je sicer javil, opravičil in tako naprej, ampak mi smo med tem spet imeli obveznosti do igralcev in ostali brez obljubljenih in zagotovljenih in podpisanih virov za to zapiranje. Tako smo se znašli pač v tej zelo težki situaciji. Zelo težki v smislu, obstajajo obveznosti, imamo terjatev navzven in čas neusmiljeno teče. Tako da vemo, da se to ne da zagotovo ne zapakirati v par dneh ali pa tednih. To je proces, ki bo trajal, tako da se bomo potrudili maksimalno, da to zadevo zdaj pripeljemo do konca tudi po sodni poti. No, pri iskanju dolgoročnega investitorja, stabilnega investitorja se nam je pojavilo več težav. Kontaktirali smo tudi gospoda Pavloviča, ni se odzval. Kontaktirali smo gospoda Altaja, ki pravi, da dejansko proti njemu ni bila vložena nobena izvršba in da je sam hotel voditi klub, a vendar ni našel skupnega jezika z vami, da mu je bilo všeč mesto in tako naprej. Se pravi, gospod Altaj pravi eno zgodbo, gospoda Lazariča ni, gospod Junčaj, vemo, se je umaknil oziroma ima interese v drugih klubih. Kdo je torej v klubu v ND Gorica preverjal ozadja teh investitorjev, ker so se izkazali za sporne? No, kar se tiče Junčaja, smo preverili po javno dostopni in tudi ostale. Preverjali smo dva, Junčaja in Altaja, ker gospod Pavlovič je dejansko prevzel odkup od gospoda Junčaja to družbo, mi nismo bili vključeni v ta proces. Ampak pri gospodu Junčaju je jasno iz javno dostopnih podatkov, da je nogometni človek, je lastnik nogometnega kluba v Združenih državah, premoženje ni sporno, tudi bom rekel, sam je ob prvih obiskih tukaj in na nogometni zvezi, ko smo skupaj obiskali vodstvo nogometne zveze, predstavil nek program in vizijo, ki je bila smiselna, vzdržna, usmerjena v razvoj nogometa in tako naprej. Absolutno ne drži, da ni bilo omogočeno upravljanje ne gospodu Junčaju, ne Altaju. Prvič pogodbe to določajo in drugič tudi dejstva kažejo na to. Gospod Junčaj je pripeljal svoje ljudi, svojega trenerja, igralce, tukaj bom rekel bilo prepuščeno upravljanje prvega moštva, ne nogometne šole, celoti gospodu Junčaju, ki tudi tukaj preživel vse v prvih 6 mesecih veliko časa, tako da to je seveda izgovarjanje in bom rekel čista laž, da nekomu ni bilo omogočeno še več. Jaz osebno sem ga večkrat spodbudil, da izpolni vse pogodbene obveznosti, vključno z preregistracijami igralcev na njegovo firmo, družbo in tako naprej, pa se to ni nikoli zgodilo. Tako da bi rekel, da je šlo bolj za eno norčevanje iz vseh nas, vključno z nogometno zvezo. In me čudi tudi to, da gospodu Junčaju v nadaljevanju bilo omogočeno še nastopanje v Muri, pa v sosednji Hrvaški in tako naprej. To je res tako malo zavrženo. Enako je pri gospodu Altaju. Pogodba zelo jasno določa, da je imel s podpisom in izpolnjevanjem pogodbenih obveznosti vse pravice upravljanja z klubom. To je spet sprenevedanje, če bi kdorkoli drugače trdil ali pa laž. Tudi sam je, bom rekel, imel tukaj svojega človeka, ki je redno spremljal dogajanje v klubu, se tudi dogovarjal za prihode igralcev v članski ekipi, trenerja in tako naprej. Tako da to absolutno ne drži, da ne imel možnosti upravljanja. Drži pa, da ni izpolnil svojih obveznosti, ki so mu bile s pogodbo naložene. In je, bom rekel, odgovornost ali pa naivnost, vsaj mene in vodstva kluba, da smo kljub temu, da se niso izpolnjevale te obveznosti, bilo mogoče smiselno to breme, te nesreče prepustiti gospodu Altaju, poskušali to stvar rešiti in se, bom rekel, borili v takih nemogočih razmerah, z obveznostmi do igralcev, brez sredstev,
da smo vsaj pripeljali sezono te članske ekipe do konca, tako ali drugače. Ampak finančno ozadje gospoda Altaja, ker po turških podatkih, če izvzamemo slovenske medije, slovenske podatke, pravzaprav sam ni lastnik nobenega podjetja, ni zaposlen kjerkoli. Torej, kako ste vedeli, da ima gospod Altaj dovolj finančnega zaledja, bom rekla? Gospod Altaj je lastnik 2 družb, vse v času podpisa pogodbe je bil lastnik 2 družb v Istanbulu, v Turčiji. Seveda, da se ukvarja z varnostjo, z varovanjem, druga prevozi. Tako da ja, po naših podatkih, ki smo v času podpisa, je imel premoženje, je razpolagal s premoženjem. Verjamem tudi danes. In drugo, bom rekel, tudi ljudje, ki so nekako ga podpirali takrat, na prvem srečanju so, sicer to je res, da so obljubljali, ampak jamstva so Altejeva, podporo klubu, zneske, ki so bili pa tudi zapisani v pogodbi. Skratka, če bi lahko rekli, če pogledate nazaj, kje je bil tisti, kaj bi si želeli vzeti nazaj morda v teh letih, ko je sedaj Gorica zares lahko rečemo na eni novi nizki točki, torej sezone, članska sezona je pod vprašanjem, mladinska, vemo kako je, šola je prenesena na drugo društvo. Če bi šli nazaj se ne da iti, tako da ne vem koliko nazaj in tako naprej. Generalno lahko še enkrat povzamem, da v tem okolju s tako podporo gospodarstva, kot je, zagotovo ni možno igrati profesionalnega nogometa. V tem okolju lahko uspe samo z nekim trdim delom nogometna šola in amaterski članski nogomet. In še to, bom rekel, z veliko težavo. Za kakršnekoli večje ambicije je potreben denar, vsaj v tem trenutku, tako je organiziran ta šport. In moje mnenje je še vedno, da po vzoru velikih ali pa večjih klubov je potrebno najti trdega in zanesljivega partnerja. Zato priti do tega je spet treba trdno delati in biti zdrav, da si lahko vzameš čas za preverjanje, za dogovarjanje in tako naprej. Nesreča naša ali pa smola Gorice je, da je vsa ta leta, bom rekel, ranjena ali pa pod vodo, in ko si pod vodo, se pa rad primeš vsake veje, ki je ponujena, tudi če je kakšna gnila vmesna. Župan Samo Torel v lokalnem okolju odmeva zaskrbljenost glede usode Ende Gorica, enega najtrofejnejših slovenskih klubov. Kako je mestna občina Nova Gorica priskočila na pomoč v teh letih, ko vemo, da so se večkrat tudi obrnili na vas? Torej, v Novi Gorici ima nogomet domovinsko pravico, kar potrjuje dejstvo, da imamo kar 3 nogometne klube, poleg nogometnega društva Gorica, društva Mladi nogometaš Gorica, tudi nogometno društvo NK Vodice v Šempasu, tudi z zgodovinskimi uspehi na domačem in tujem terenu. Zato nas je ta vest o, kot kaže, usodi nogometnega društva Gorica precej razžalostila. Naj povem, da mestna občina letno za programe športa namenja okrog 780 000 evrov. Dobršen del tega gre tudi za nogomet, poleg tega pa vlaga tudi v infrastrukturo. Tako smo v tem mandatu v celoti prenovili nogometno igrišče z umetno travo, ki je veljalo 250 000 evrov. V načrtu tik pred izvedbo smo prenove drugega nogometnega igrišča z umetno travo, sicer tistega za najmlajše ob osnovni šoli Kozara. V teku so pa že gradbena dela drenaže in sanacije nogometnega igrišča v Šempasu. Naj povem, da ima občina pri neposrednih vlaganjih v šport, da temu tako rečem, pravzaprav omejena pooblastila, se mora ravnati strogo z zakonodajo, torej zakonom o športu, z letnim programom športa, ki ga sprejmemo, in seveda denar, torej finančna sredstva in ure uporabe športnih objektov deli na podlagi razpisa. Zdaj, kar se tiče samega nogometnega društva Gorica, kot rečeno, pooblastila občine so omejena, sem se pa sam kot župan vedno odzval na predloge klubov po
srečanjih, po sestankih, ko se je iskalo potencialnega investitorja za rešitev nastalih težav kluba in pa nastavljanje nogometne zgodbe tudi za naprej. Zato sem v tem mandatu sprejel skupaj z vodstvom kluba potencialne investitorje iz Norveške, potencialne investitorje iz Saudske Arabije, potencialne investitorje iz Turčije in nazadnje potencialne investitorje iz Rusije. Žal, kot razumem, se nobena od teh zgodb ni končala tako, kot so si tisti, ki želijo dobro nogometu v Novi Gorici, pravzaprav zaželeli. Ko je konec prejšnjega leta in v začetku tega leta res kazalo najslabše, smo prav tu na občini zorganizirali poseben sestanek, na katerem so bili prisotni vodstvo kluba in pa nekdanji nogometaši, torej tisti, ki so svoje nogometne veščine trenirali in razvili v okviru nogometnega društva Gorica, potem pa jih je karierna pot ponesla daleč naokrog po Evropi in po svetu. Temelj oziroma namen tega sestanka je bilo pa ravno iskanje možnosti za finančno okrepitev samega društva in, kako bi rekel, nadaljnji razvoj nogometa. Ko je začetek tega poletja res zaškripalo, sem pa tu na občini potem na njihovo pobudo dvakrat sprejel predstavnike staršev, predstavnike društva Mladi nogometaš Gorica in predstavnike nogometnega društva Gorica. Tu smo pa že bili pred dejstvom, kako rešiti prihodnjo sezono mladinskih selekcij, torej mladincev, ki so si pravico igrati v prvi slovenski nogometni ligi izborili na športni zelenici in pa selekciji U15 in U17. Zato sem potem skupaj s bivšim športnim vodstvom nogometnega društva Gorica, vodstvom društva Mladi nogometaš Gorica in predstavniki staršev opravil tudi sestanek na Brdu pri Kranju, na Nogometni zvezi Slovenije, kjer nas je sprejel gospod Koželj, generalni sekretar, kjer smo pravzaprav skupaj iskali možnosti, kako bi te mladinske selekcije lahko tudi v prihodnji sezoni igrale v ligaških tekmovanjih. Takrat in tam nam je bilo jasno povedano, da licence, torej pravice igrati v prvi slovenski nogometni ligi za mladince ni mogoče prenesti iz enega kluba na drug klub, da pa rešitev, če bo potrjena tudi strani izvršnih organov nogometne zveze, obstaja za selekcije U15 in U17, pa ne zaradi tega, ker bi bil kdo tako dobrosrčen, temveč zato, ker je društvo Mladi nogometaš na terenu skoraj da izborilo pravico igranja v drugi slovenski nogometni ligi. Jaz moram reči, da moram na tem mestu izrecno pohvaliti in se zahvaliti vodstvu društva Mladi nogometaš Nova Gorica, ki je takoj pristopilo k pogovorom, k iskanju rešitve tistega, kar je pa pravzaprav pri vsem skupaj ključno in kar je tudi glavni interes občine. Rešitve nogometne šole, torej ukvarjanja športom najmlajših, tistih od prvih začetnih nogometnih korakov pa do mladinskih selekcij. To je tudi tisto, kar je neposredni interes občine in kar naslavljamo z letnim programom športa. Mogoče bo zvenelo nekoliko nenavadno, vendar bo, kar je neka svetla luč na koncu hodnika, če se bo vse išlo in verjamem, da se bo na koncu izplen ta, da bomo v samem mestu Nova Gorica po dolgih letih imeli eno enotno nogometno šolo pod vodstvom društva Mladi nogometaš Nova Gorica, ki se je, kolikor sem seznanjen, že zorganiziralo, sestavilo strokovno ekipo, okrepilo svoje vrste, tako da bi lahko, če se bodo tako odločili, starši svoje otroke prepisali iz nogometnega društva Gorica v društvo Mladi nogometaš in tam nadaljevali svojo športno pot. Trenutno pa na Mestni občini Nova Gorica preverjamo, ali je mogoče sredstva in ure uporabe športnih objektov, ki so bila na razpisu dodeljena nogometnemu društvu Gorica in, če prav razumem, jih to društvo ne bo več potrebovalo prenesti na društvo Mladi nogometaš Nova Gorica. Ne nazadnje gre za skoraj 400 otrok, zato bomo tudi na občini preverili vse možnosti, da bi na ta način društvu Mladi nogometaš Gorica omogočili nadaljne delo
in razvoj potencijala teh mladih kadrov. Strokovno vodstvo se je v preteklosti že izkazalo, Nova Gorica ima nogometne talente in jaz upam in verjamem, da bo tudi v bodoče tako. Sam se sicer v odločitve društev nočem, ne smem in tudi ne nameravam spuščati, ima pa šport v Novi Gorici vedno podporo, tudi župane, in vedno sem pripravljen v okviru svojih pooblastil in svojih možnosti priskočiti na pomoč. Naj povem še, ker je bilo tudi o tem dosti govora, kakšna je zdaj usoda mladinske ekipe nogometnega društva Gorica, ki ne bo igrala v prvi nogometni ligi. Če sem jaz prav seznanjen, so o tem tekle tudi debate med samimi igralci in kolikor sem seznanjen, je odločitev o tem, da pod takimi pogoji in z novim strokovnim vodstvom ne bodo igrali v prvi slovenski nogometni ligi za mladince, dozorela tudi med samimi igralci, za kar jim je potrebno izreči torej samo spoštovanje, da so tudi sami pretehtali, presodili in na koncu sprejeli tako odločitev. Vendar pa ni odraz tega, da se klub, kot je Gorica, 4-kratni nekdani državni prvak, ne more obdržati niti v prvi ligi, tudi to, da je premalo podpore strani goriškega gospodarstva. Je tudi tukaj občina na potezi, da lahko kaj naredi, spodbudi? Tu so možnosti župana omejene. Kot rečeno, takrat, ko so bili potencialni vlagatelji na nek način identificirani in ko sem prejel prošnjo nogometnega kluba Gorica za njihov sprejem, smo jih tu na občini sprejeli in predstavili torej interese občine, predvsem o tem, da se vlaga v mlade, v športne šole, in predstavili tudi, kaj na občini snujemo v smislu razvoja športne infrastrukture, in jih predstavili tudi, kakšne so v Republiki Sloveniji možnosti za javno-zasebno partnerstvo. Žal pa, in tega se zavedam, to je pravzaprav stiska in vprašanje, s katerim se srečujejo vsi športni klubi, in sicer to, da gospodarstvo podpore športnim društvom žal ne vidi več kot poslovno priložnost, temveč da se zanje odloča v okviru svojih prizadevanj za družbeno odgovornost, kar se strinjam, na nek način zbuja skrb tudi za nadaljnji razvoj športa nasploh.